kivi, na brajdi, zori. Sedaj je oktober, še mesec dni pred mrazom bo treba obrati. Tako izgleda brajda, polna kivija. Kivi sedaj še dobiva na soncu v oktobru, tako da nekje v novembru, začetku novembra oziroma pred močnejšim mrazom se bo pobrali prvi kivi, kateri bojo pa še ostali v krošnji, se pa lahko še oziroma se še pustijo in se obirajo malo kasneje. Tudi ko listja že odpade, tamo ne sme ga dobiti močnejši mraz, ker potem je ga tudi poškoduje. Tako da kivi je izredno zdrav, naredi lepo senčnico, brajdo, ga ne treba škropiti, samo potem v jeseni se obira. Tako gleda kivi na brajdi. Je poln plodov. In ga lahko potem skladiščimo, da imamo vitamine za zimske dni. Kivi Hayward na brajdi v oktobru.